Druga stran Lune je naslednja knjiga, ki jo urejate. Ja. To pa je zgodba spet podobna na meji fikcije in resničnih dogodkov iz Zavoda Hrastovec z delom s psihiatričnimi bolniki. Jaz sem avtorico spoznal v tej mariborski šoli jeziko, kot se reče, kjer imajo neko kreativno pisanje. Tam je ena izobražena, da vidim, da je doktorica znanosti, postala, začela je pa kot višja medicinska sestra in napisala neke zgodbice. Gospod Štandeker, avtorica, ne? Ja, Nataša Štandeker, po mi pa enkrat reče, jaz sem napisala roman, Madonna sem kar belo pogledal, tu so začetniki, ki se učijo pisati, ampak mi je prinesla tako debelo knjigo, ki me je takoj pritegnila in osupnila. Zelo sem ji pohvalil, tudi pred drugimi sem jo pohvalil, pa razložil, pa ona povedala, zlasti prvi del, ki opisuje, kako mlada entuzijastka, humana, socialno čuteča, pride v Hrastovec in vidi razmere ljudi, ki jih imajo vse vprek za nore ali pa za nekaj posebnega, ki jih je treba zaklepati. Tam so pa ljudje, recimo, normalni, včasih imajo krizo, včasih šele po dveh, treh letih, ko je treba na njega paziti. In je seveda začela z novimi prijemi in tudi imela nekaj rezultatov, čeprav so jo vsi malo po strani gledali, kaj bi ta mlada zdaj rada tu vse spremenila. Vendar, saj mislim, da direktor te založbe ima nekaj izkušenj z Zavodom Hrastovec, ja, so tam bila razna gibanja, da bi se stvari spremenile. Z Vitom Flakarjem smo se nalovali. In to je prvi del knjige, se mi zdi, strokovno, družbeno, humanistično, moralno, izjemno dragocen in razkriva bravcu eno resnico, pred katero se vsi delamo, da ne vemo za njo. Medtem, ko se v drugem delu odpre čudna zgodba, ki je tudi strokovno pod velikim vprašanjem in tudi ta medicinska sestra ima zaradi tega velike težave, se naveže z nekim človekom, ki je... S pacijentom. Ja, pacijent, ki pa seveda so ga tja poslali, ker ga nimajo kam drugam poslati. Nekje so ga našli nezavestnega, pretepenega, se niti ne ve, zakaj v nekem vlaku, on se ne spomni, kdo je, ne zna svojega nobenega jezika in ona tu z nekimi ukrepi ga poskuša resocializirati. Odkrije se, da je Turk po narodnosti. Zna nekaj angleško, iz česar sklepa, da je izobražen. Potem, ker tam delajo v raznih terapijah delovnih, on bi rad slikal nekje, pa se je zaznimo, če je pa slikar. Na kar se razkrije njegova identiteta, je slikar iz Istanbula, ki ne ve, zakaj so ga neki ljudje pretepli na vlako in oropali in se med njima razvije ljubezenska zgodba. Da se malo ponorčujem, malo v slogu, ne bom rekel, ameriških filmov. Vendar je iskrena, ne banalna in nekako pripelje, da ta dva človeka prijeda skupaj. Skratka, dva vsak na svoji strani, eden, ki ne more govoriti in se ničesar ne spomni in je tujec in je v zavodu za, recimo, podnarekovaje norce, kot pa se pri nas govori. Ne. Ona ugotovi, da prvič to ni primerno, drugi, da on tja ne sodi in je roman. Jaz sem mi takoj pohvalil, sem rekel prvi del, ta drugi romantični, sem je zelo malo preženjsko napisan in ko sem mi nekaj razlagal, kaj bi jaz spremenil, ker je to pa želela od mene, je že sama napisala drugo verzijo, pa potem še naenkrat tretjo. In takrat mi je pa zazdelo, da bi za to, kar slovenski knjižni trg ponuja, če bi on bila ona večje literarno ime, pa če bi živela v Ljubljani v nekih literarnih druščinah, bi knjigo gotovo natisnili in sem prepričan, da bi zbudila pozornost. Pa še ena posebnost, zato, ta knjiga ima srečni konec. Ja, ja. Kar je slovenski literaturi dosti redko vzdel. Ona se potem poroči s tem človekom in je že nekaj let mine. Vse te dvomi in razlike, ki prihajajo, tudi zakoni in vsem sicer obstajajo, ker jo je pa neka humana, globja vez povezana, je knjiga na nek način tudi optimistična, da je še dobro na tem svetu, da se kaka stvar lahko dobro konča in da ni
potrebno, da se vsaka literatura po Sloveniji prepogosto morbidno končala.